spoštovani predstavniki medijev, lepo pozdravljeni na današnji novinarski konferenci Državnega sveta Republike Slovenije. Najprej predstavim današnje sodelujoče. Z nami so predsednik Državnega sveta, gospod Mitja Brvar, sekretar Državnega sveta, gospod Marjan Maučec, državni svetnik, gospod Alojz Kovsca, dr. Ciril Ribičič kot predstavnik Inštituta za ustavno pravo in namestnik sekretarja dr. Dušan Štrus. Lepo pozdravljeni. Poleg povzetka včerajšnje seje, redne seje Državnega sveta Republike Slovenije bi vam radi predstavili tudi pobudo, na podlagi katere bi Državni svet lahko bil v večji meri v pomoč Državnemu zboru pri sprejemanju kakovostnih zakonodajnih rešitev. V gradivu, ki smo ga pripravili, je omenjena pobuda, statistika vetov Državnega sveta po sklicih in dnevni red včerajšnje redne seje. Najprej pa bi za nekaj uvodnih besed prosil predsednika Državnega sveta, gospod Brvar. Prosim. Hvala lepa za besedo. Najprej seveda lep pozdrav predstavnikom medijev. Namreč, tako kot smo že pred časom omenili v prejšnjem mesecu, želimo v Državnem svetu narediti nekakšne mesečne tiskovne konference, kjer bomo seveda po naši redni seji obravnavali oziroma predstavljali točke, ki smo jih obravnavali na seji Državnega sveta in pa se dotaknili določenih zanimivih tem, ki jih ali odpiramo, ali postavljamo na novo, ali pa se ponovno o njih resno in strateško pogovarjamo. To je naša osnovna želja. Seveda, če bi zelo na kratko preletel točke, ki smo jih imeli včeraj 12 na naši seji, bi se lahko dotakil predvsem naslednjih. Da smo najprej seveda povabili v goste grškega veleposlanika Atanasiasa Kaladopoulosa, ki nam je nekako predstavil predsedovanje Evropske unije oziroma predstavil prioritete grškega predsedovanja v Evropski uniji. Bilo je zelo zanimivo, interesantno, je povedal določene stvari in lahko rečem, da smo državni svetniki tudi z vprašanji glede problematike kot delodajalci in delojemalci, sindikati, sodelovanje določenih brekov inštitucij, kot so banke in vsega tega, kar se tudi dogaja v Grčiji, postavljali zelo zanimiva in interesantna vprašanja in seveda poslušali tudi odgovore veleposlanika. Prav tako bi se rad dotaknil dveh točk. Eno je predlog zakona o enotni ceni knjige, ki se nam je zdaj tudi zelo zanimiv, interesanten, pobudo, ki je bila tudi podprta, in pa pobuda za sprejem predloga zakona o spremembah zakona o finančnem poslovanju zaradi insolventnosti in prisilnem prenehanju. Zakaj bi rad tudi postavil to točko? Namreč točka se nam je dela zanimiva, kajti pobudo, ki smo mi dali, je namreč ravno uporaba slovenščine v določenih pogodbenih razmerjih. Uporaba slovenščine in uporaba angleščine. Kajti, kot smo v zadnjem obdobju na nek način tudi sami opazili, imamo pri razumevanju angleščine določene probleme z sosednjimi državami, ko se seveda sprašujemo, kaj so določene stvari v angleščini pomenile, naj se bo to v banke, naj se bo to morda tudi v prihodnje arbitražni sporazum. Tukaj se nam zdi, da so določene stvari pomembne in zato se nam je ta pobuda zdela tudi zelo pomembna. Poleg tega smo obravnavali sklop točk, ki se je zazemalo predvsem Ministrstva za kmetijstvo in pa okolje. Predvsem ena od teh točk je bila nova dopolnitev zakona o gozdovih. Tam smo namreč imeli tudi še eno zelo, bi rekel, pomembno mnenje. Namreč pred približno pol leta, ko smo pripravljali, da bi sprejeli veto v Državnem svetu glede prevoznic, nam je seveda minister Dejan Židan obljubil, da bo te spremembe nekako dopolnil in da bo poskušal te stvari, bi rekel, ponovno urediti. To je bil tudi razlog, zakaj mi nismo v bistvu takrat sprejeli veta, ampak smo to nekako se odločili, da mu damo to priložnost. Predvsem sem želel to izpostaviti zaradi tega, kajti, če bi imeli že v tistem času to možnost, ki jo mi bomo kasneje predstavili, ponovno odločanje o zakonu na podlagi veta Državnega sveta, vseh teh
zapletov polletnih in dodatnega delovanja v bistvu ne bi bilo potrebno, ampak bi se lahko te stvari takoj v tistem momentu kratkoročno uredile in bi seveda to pripomogli k kvalitetnejšemu sprejemu zakona. Seveda bi se rad še dotaknil o ostalih dveh točk. Eno je dopolnitev zakona o Kobilarni Lipica, ki je na nek način naš velik simbol, pomembna točka in prav je, da se te stvari dobro uredijo in smo seveda bili predvsem zelo za to. Tretja pa je resolucija o zaščiti krajinske čebele. Tukaj mislimo tudi v državnem svetu, da državni svet povsem in močno podpira način razmišljanja o vrednotah, o tradiciji naših stvari, kot je krajinska čebela, kot je Lipica, kot so tudi določene druge stvari, katerih v Evropski uniji vemo, da imamo probleme, naj se bo to na različnih področjih, kot je recimo krajinska klobasa, kot je pršut, kot so vse te stvari in zato se nam zdijo takšne stvari zelo pomembne, kajti zavedanja o svojih zgodovinskih ali pa nekih koreninah je za takšno državo, kot je Slovenija, zelo, zelo pomembno področje. Na koncu bi še se dotaknil dveh točk, kjer smo obravnavali zaključke posvetov, duševno zdravje in pa nasilje v družini. Zakaj sem to želel samo izpostaviti? Zradi tega, kajti v zadnjem času imamo v državnem svetu res veliko število javnih posvetov, kjer povabimo velike strokovnjake, dobre strokovnjake, kjer razpravljamo o zelo zanimivih temah in moram reči, da bi res rad rekel, z navdušenjem povedal to, da te javni posveti že rodi nekako imamo iz tega že zelo veliko dobrih rezultatov, kjer v bistvu stroka lahko korektno in dobro pove strokovne stvari, ki so pa tako za državni zbor, kot za državni svet, zelo pomembne informacije, ki jih potrebujejo pri sprejemanju nadaljnih zakonodajnih postopkov. Tako da, to je zelo na kratko. Seveda, pa sem za na koncu pustil še eno točko, to je pa seveda razširitev pobude za sprejem za oceno ustavnosti zakona o davku na nepremičnine. To je seveda pomembna pobuda, ki smo jo včeraj popoldne izglasovali in pa podali tudi na ustavno oziroma poslali na ustavno sodišče. Zakaj se nam zdi to pomembno? Pomembno se nam zdi, kajti v zadnjem obdobju je v medijih in tudi kjerkoli drugje bilo ogromno nekih pisanj o tem, koga bomo poslušali, kdo nam bo pomagal, kdo nam bo obljubljal določene stvari in mi bi ob tej priložnosti bi seveda želel povedati to, da je državni svet samostojna inštitucija, da smo se z mnogimi akterji tako ali drugače pogovarjali, izmenjevali različna mnenja, pa vendarle je državni svet se na podlagi svoje odločitve, svojih priprave, dokumentov in naše strokovne službe pripravil to pobudo. Državni svetniki smo jo resno in z vso resnostjo seveda obravnavali in želel bi vam povedati, da od 38 svetnikov, ki so se priglasili svojo prisotnost, je 34 glasovalo za in nihče proti. Mislim, da je to informacija, ki je pomembna, kajti to pomeni, da državni svet deluje tako, kot se od njega tudi na nek način pričakuje suvereno in samostojno. Toliko bi želel povedati, seveda želel pa bi, da imamo tudi tukaj predstavnike, ki bodo o tej pobudi povedali več. Toliko za enkrat. Gospod predsednik, hvala. V imenu pobudnikov se nam je pridružil državni svetnik, gospod Alojz Kovšca, član interesne skupine kmetov, obrtnikov in samostojnih poklicev, kjer je pobuda za presojo ustavnosti tudi nastala. Gospod Kovšca, prosim bi vas za kratko obrazložitev. Hvala lepa. Lep dober dan sem skupaj. Predno se pravzaprav začnemo pogovarjati o sami pobudi. Mogoče samo nekaj uvodnih besed o vlogi državnega sveta v smislu dajanja te pobude. Tako kot je že predsednik izpostavil,
se državni svet že ves čas svojega obstoja trudi biti koristen v tej družbi in trudi upravičiti svojo ustavno funkcijo. Ravno pri tej pobudi pa lahko kot zainteresirana javnost spremljate, kako je državni svet dejansko uveljavil svojo ustavno vlogo od samega začetka zakonodajnega postopka, ki je na koncu rezultiral z to našo pobudo za oceno ustavnosti. Naj vas samo spomnim, da ob procesu sprejemanja zakona je državni svet ves čas aktivno sodeloval, dajal svoje mnenja, zakon obravnaval in nasprotoval slabim rešitvam. To svoje nasprotovanje smo seveda utemeljevali in če gledate genezo problema skozi odločanje o zakonu v državnem svetu, bo jasno razvidno, da so popolnoma različne sfere in interesne skupine v državnem svetu popolnoma enako odločale in razpravljale o tem zakonu, kar daje jasno vedeti, da državni svet tokrat je res naredil vse, kar je v naši moči, da bi sprejem takšnega zakona na nek način zaustavili oziroma da bi predlagatelj sprejel boljši zakon. No in ker so bila vsa naša sredstva izčrpana, je kot zadnje sredstvo ostala ta presoja ustavnosti in po tem sredstvu smo seveda posegli. Ne gre pozabiti, da je državni svet stičišče civilne družbe in politike. In ne gre pozabiti, da smo tudi člani državnega sveta, hočeš ali nočeš, različnih svetovnih nazorov in tudi nekateri izmed nas pripadniki različnih političnih strank. In kadar pa pride do situacije, da se različne politične opcije umaknejo enotnemu stališču, da je nekaj za državljane Republike Slovenije in državo slabo, potem pa mislim, da res kaže prisluhniti državnemu svetu. In to je en tak primer. Zakaj pravzaprav ustavna presoja? Zaradi tega, ker so bile izčrpane vse druge možnosti in ker v državnem svetu menimo, da bo izvajanje tega zakona pripeljalo do zelo hudih posledic, ki bodo pa s časoma če dalje težje popravljive. Naj na kratko samo orišem probleme, ki jih vidimo v sprejemu takega zakona. Najprej, že sam zakon o davku na nepremičnine ne upošteva slovenske specifike, to pa je razdrobljenost zasebne lastnine, nezmožnost državljanov Republike Slovenije, da bi v preteklosti akumulirali svoja zasebna sredstva na nek varčevalni način drugače, kot pa v obliki izgradnje objektu za prebivanje in nakupa stanovanj. Naj tu še dodam Jazbinškov zakon, ki je to lastnino nad nepremičninami še dodatno razpršil in postopke denacionalizacije, ki so še dodatno lastnino, ki ni mogla biti vrnjena prvotnim lastnikom zaradi njihove biološke smrti, bila potem še bolj disperzirana na veliko število dedičev. Torej, Slovenija je glede na distribucijo zasebne lastnine v Evropi nekakšen unikum. Zakon ta unikum in to specifiko lastnine popolnoma ignorira. In posamezne lastnike postavlja v zelo neenakovreden položaj. Druga temeljna slabost tega zakona je, da če pogledamo, da Ustava Republike Slovenije ščiti zasebno lastnino, ampak ne neomejeno, temveč daje tudi zakonodajalcu možnost, da posega v pravico do uživanja zasebne lastnine tako, da je ta lastnina v neki meri, oprostite mojemu preprostemu jeziku, nisem pravnik, ampak ta zasebna lastnina mora v neki meri zadovoljevati tudi interese in potrebe širše družbene skupnosti, družbe kot nasploh. Zato ustava tudi določa zakonodajalcu, da lahko omejuje pravico do zasebne lastnine, ampak morajo biti pa izpolnjeni zelo rigorozni pogoji. Eden izmed teh pogojev je neogibnost obdavčenja zasebne lastnine. To se pravi, da z nekim zelo, zelo intenzivnim družbenim interesom mora biti upravičeno obdavčenje te zasebne lastnine. Drugi
Drugi vidik, ki ga je ustavno sodišče že nekoč v svojih odločitvah presojalo, je, da če že obstaja ta družbeni interes, da je neka zasebna lastnina obdavčena, ta obdavčitev ne sme presegati kvantitativno 50% donosa. No, že ta vidik je tukaj vprašljiv, ko gre za zasebno lastnino fizičnih oseb, ki uporabljajo to lastnino za svojo eksistenco, za prebivanje, tukaj dejansko ni donosa. No, zakonodajalec je predpisal obdavčenje že na podlagi samega lastništva in vrednosti, ne pa donosa. Torej, že samo izhodišče je sporno. Drugo, zakon v obliki, v kakršni je sprejet, diskriminira posamezne lastnike in jih postavlja v popolnoma neenakovreden položaj. Najprej tako, da predvideva kar nekaj izjem od obdavčenja, potem pa, da različen položaj lastnika do lastnine različno obdavčuje. Recimo, samo za primer ne navedem lastnike, ki so svojo nepremičnino dobili v procesu denacionalizacije in so podedovali najemnike in so ti najemniki na nek način oproščeni plačila davka, lastniki so zavezani k temu davku, prevalitev bremena plačila davka pa ni možna zaradi tega, ker najemnike v denacionaliziranih stanovanjih ščiti pa nek drug zakon. To se pravi, da lastniki denacionaliziranih stanovanj niso izenačeni z lastniki stanovanj, ki so do lastnine prišli po drugačni poti in jih dajejo v najem. Potem so tu še vprašanja solastništva, ki so izjemno komplicirana in vprašanje, ki se bo šele izkazalo v naslednjih nekaj dneh, to pa je vprašanje služnosti. Po naših informacijah je pritisk na vzpostavitev služnosti za izogib višjemu obdavčenju v tem trenutku enormen. No, naslednji vidik, ki ga ta zakon, naslednji negativni vidik, ki ga ta zakon upeljuje, je pa avtonomija financiranja lokalnih skupnosti. Včeraj na seji državnega sveta je predstavnica ministrstva za finance povedala, da so bile nepremičnine na nek način tudi doslej obdavčene in sicer so bile obdavčene z nadomestilom za uporabo stavbnega zemljišča. Bistvo razlike med novo obliko obdavčitve in nadomestilom za uporabo stavbnega zemljišča je pravzaprav prejemnik te obdavčitve. Če je bila prej lokalna skupnost prejemnik nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, se zdaj to razmerje popolnoma spreminja in pravzaprav je državni proračun prejemnik te obdavčitve. S tem se manjša možnost avtonomnega financiranja lokalnih skupnosti, pri tem pa naloge lokalnih skupnosti ostajajo nespremenjene in ne zagotavlja se jim drugi vir financiranja. Izgovor, da je možno nadoknaditi izpad financiranja lokalnih skupnosti s tem, da tudi lokalne skupnosti same vplivajo na višino tega davka, je pa v tem trenutku popolnoma nesprejemljiv in neprimeren, ker splošna stopnja obdavčitve tako posameznikov, državljanov kot gospodarskih subjektov je v tem trenutku v Sloveniji tako nesorazmerno visoka, da vsak nadaljni dvig davka pomeni lahko zelo hude posledice. Torej, iz vseh teh vidikov negativnih učinkov zakona smo iz terena oziroma od različnih družbenih skupin pridobili informacije, kako bodo te družbene skupine pravzaprav s tem zakonom prizadete in poiskali tudi tiste točke, kjer je zakon po našem mnenju neustaven. Naj samo povem, da je državni svet pri obravnavi problematike upošteval interese tako državljanov v najširšem smislu kot lastnikov
zasebnih lastnikov nepremičnin. Upoštevali smo interese gospodarskih subjektov, ki bodo po tem zakonu v bistveno drugačnem položaju, kot so bili do zdaj. Upoštevali smo interese družbenih organizacij, kot so humanitarne in invalidske organizacije, verske organizacije, in upoštevali smo interese lokalnih skupnosti, to se pravi občin. Ustavna predlog za ustavno presojo je konglomerat napačnih rešitev, ki jih vidimo v zakonu in ki so po našem mnenju neskladne z ustavo. Vsekakor pa se v državnem svetu zavedamo, da je sprejemom tega zakona bilo razveljavljenih kar nekaj zakonskih določb in da bo eventualna zaustavitev izvajanja tega zakona povzročila dokaj velike težave. Ampak, ne glede na vse, se v državnem svetu distanciramo od tega, da bi prevzemali odgovornost za te posledice, ker smo ves čas sprejema zakona opozarjali na to, kam sprejem takega zakona na takšen način pelje. Še enkrat, bistvo našega nasprotovanja je v tem, da menimo, da je zakon v določenih delih neustaven in drugi del bistva pa je, da menimo, da se akutnih problemov ne rešuje s sistemskimi spremembami sistemske zakonodaje, ki imajo daljnosežne posledice, sploh pa ne na tako nepredvidljiv, nepreverjen in hiter način. Toliko. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospod državni svetnik Alojz Kovšca. Zdaj pa že prej obljubljeni pobudi o ponovnem odločanju o zakonu na podlagi veta državnega sveta, pa bi najprej prosil gospoda predsednika za kratko uvod. Hvala lepa. Predvsem bom sam zelo kratek, kajti predvsem bi želel, da o tej veliko ustavno-pravni vsebini nekako strokovno mnenje poda tudi današnji naš gost, profesor dr. Ciril Ribičič, a vendarle samo, da povem dva, tri stavke. Najprej to, da Državni svet Republike Slovenije se vse skozi že vrsto let zavzema za na nek način usklajeno in dobrobit sodelovanja z državnim zborom. Zato smo tudi v državnem svetu v bistvu želeli čim bolj pripomoči, da bi se v okviru rednega zakonodajnega postopka sprejemali kakovostnejši zakoni. In zaradi tega smo imeli v preteklosti v mislih četrto branje, tako imenovano četrto branje, ki bi omogočalo, da bi državni svet se vključil v te redne postopke in bi se kvaliteta zakonov s tem izboljšala. Po razmisleku v državnem svetu, ki je že to vrsto let o teh stvarih razmišljal, smo seveda povabili Inštitut za ustavno pravo, strokovnjake, ki na tem področju lahko najbolj verodostojno o teh stvarih tudi spregovorijo. In jaz sem z veseljem sporočam tudi to, da je prav, da sta dva nekdanja ustavna sodnika in profesorja, to je profesor dr. Ciril Ribičič in profesor dr. Franc Grad, našla novo možnost, novo varianto, ki je še boljša kot to, bi tako rekel, četrto branje, to je ponovno odločanje o zakonu na podlagi veta državnega sveta. In ob tej priložnosti bi se rad res obema strokovnjakoma res zahvalil, kajti to je točno tista stvar, ki daje na nek način, ki izpolnjuje manjkajočo možnost delovanja državnega sveta in vetov, ki smo jih mi pripravljali, in na drug način, da je možnost državnemu zboru, da določene stvari uporabi, ko jih najbolj potrebuje, oziroma da ima sploh možnost, da lahko te stvari naredi. Če izpostavim samo dva kratka primera, to je prevoznica, o katerem sem že prej rekel, in pa recimo nekaj časa nazaj malo delo, kjer bi se lahko tudi te stvari dobro, bi rekel, uporabile. Seveda, da zaključim s tem, mi državni svet bo skupaj z strokovno službo in pa obema strokovnjakoma od 4.2. do 18.2. zaprosil vse poslanske skupine, da se z njimi srečamo, da z njimi o teh stvarih spregovorimo in da najdemo možnosti,
kako bi se te stvari pač potem tudi v praksi udejanile. Sedaj bi pa seveda prosil profesora dr. Celina Ribičiča, da v strokovnem smislu razloži preko to njihovo pravno mnenje glede tega področja. Prosim, izvolite. Hvala lepa za besedo. Torej, mi smo z veseljem sodelovali v Inštitutu za ustavno pravo. To sodelovanje je bilo lahko tako produktivno zaradi tega, ker je državni svet neka institucija, ki zelo urejeno deluje, recimo, ko smo prosili za podatke dr. Štrusa o tem, koliko je bilo recimo mnenj delovnih teles, ne, smo dobili za celotno, ne, od trenutka, ko je bil državni svet ustanovljen, pa do danes podatke in te podatke so impresivni. Ne. Delovna telesa so sprejela prek 2000 mnenj v času obstoja državnega sveta. Zelo težko je oceniti, kakšen je vpliv državnega sveta v preteklih 20 letih na zakonodajo. Mi velikokrat vidimo samo veto in koliko veto je bilo uspešnih in koliko je bilo neuspešnih. Nihče pa ne more zračunati, koliko je stvari, ki so prodrle v zakonodajo na en takšen naravn način preko mnenj, razprav, kjer so jih dobronamerni pač predlagatelji upoštevali in vnašali ali pa poslanci prek svojih amandmajev vnašali v zakonodajo. Jaz tudi ocenjujem, da je sam obstoj državnega sveta in grožnja z vetom, ki zahteva pač potem absolutno večino in tako naprej, že sama po sebi tista, ki na nek način prisiljuje ali pa motivira, da rečem lepše državni zbor, da sprejme čim bolj kakovostne zakone, da ne bi prihajalo do tovrstnih zapletov. Upozorim pa na to, da je ena stvar se spremenila. Državni svet ne more več zahtevati razpisa referenduma. Mi danes glede nepremičninskega zakona seveda bi govorili o referendumu, ne ustavno sodni presoji v tem trenutku. Tukaj se stvari bistveno spremenijo in vsaka čas državnemu svetu, da v času, ko je veliko teh aktualnih odprtih vprašanj, o nekaterih ste danes govorili, da se je odločil za eno pobudo, ki je dolgoročno usmerjena, ki je usmerjena v naprej, ki ima prinaša, čeprav s poslovniškimi spremembami vendar neko pomembno sistemsko izboljšavo delovanja parlamentarnega sistema, ki naj vodi do boljše kakovosti zakonov, ker to mora biti vloga državnega sveta. Problem, s katerim smo danes soočeni, je, da državni zbor, ko je vložen veto, lahko ponovno glasuje o zakonu, nažalost razlaga to ustavno določbo o ponovnem odločanju kot glasovanje. Se pravi, ni razprave in seveda ni možnosti spreminjanja zakona. Se pravi, da je državni zbor pred dvema slabima možnostima takrat, kadar veto opozarja na en konkreten problem in eno slabost zakona. Se pravi, državni zbor je pred situacijo, da sprejme zakon in v tem okviru tudi to slabost, ali pa da zaradi te slabosti ne preglasuje veta in s tem potem zakon ni sprejet. Predlagatelji se in zakonodajalec se odločajo praviloma za prvo odločitev in sicer, da sprejmejo zakon in da obljubijo, da bojo popravili tisto slabost. Kadar pa te obljube ne držijo, pa seveda pride do spora pred ustavnim sodiščem, večkrat tudi razveljavitve. Mi smo v tej naši analizi prikazali primere. Veste, da so finančni učinki tega, da je treba ponovno spremeniti zakon, da pride do ustavno sodne presoje, celo do razveljavitve, da prihaja do različnih razlag zakona in mnogih pravnih sporov, pravzaprav ogromni, se pravi finančni prihranek, ki bi bil dosežen s tem, ko bi ob vetu samo spremenili posamezno določbo, pa potem zakon sprejeli in seveda na takšno spremembo državni svet ne bi mogel dati ponovnega veta. Se pravi, to bi vodilo do res velikih prihrankov, zlasti, če to pogledamo z vidika državljana, ki želi imeti pravno varnost, ki ne želi hitrih sprememb, ki ne želi konfliktov različnih tolmačenj in tako naprej, ki gredo v škodo njegovih
pravic. Rad bi povdaril to, da seveda državnega sveta ni treba prepričevati o tem, da je to dobra rešitev. Ne gre za prepričevanje prepričanih, tistih, ki to vedo. Ta analiza je usmerjena k temu, da prepriča poslance državnega zbora, da je to dobra rešitev in to z njihovega vidika, ne z vidika državnega sveta. Če je predlagal krepitev državnega sveta, so tukaj na zalogi pač druge rešitve, ne, recimo povišanje zahtevnosti tiste večine, s katero se lahko zavrne veto državnega sveta, da ne omenjam še drugih možnosti, ampak to ni bil motiv. Motiv te analize je bilo prikazati oziroma oceniti, kakšen je širši družbeni interes in tudi iz seveda z tega vidika tudi interes državnega zbora, da se spremeni posamezen zakon, kater se ugotovi, da je v njem neka resna slabost, na katero upozarja veto državnega sveta. No in z tega vidika je pa seveda jasno, da je predvsem v interesu državnega zbora, da so zakoni, ki so sprejeti, konsistentni, da jih ni treba spreminjati, da ni treba povzročati sporov, ustavnih sporov in tako dalje. Tako da to je predvsem interesu državnega zbora. Zdaj nek strah, da bi se to prelevilo v neko četrto fazo zakonodajnega postopka, ki je včasih bil že prisoten, ko smo o teh stvareh razpravljali, je neutemeljen. Namreč predlog ne gre v to smer, da bi državni svet karkoli zahteval ali pa izsiljeval. Želimo, da se v dveh slabih možnostih odpre tretja možnost, možnost, da državni zbor ob odločanju na podlagi veta lahko spremeni posamezno določbo zakona, vendar na podlagi svoje lastne ocene. Se pravi, državni zbor ostane, da rečemo, absolutni gospodar zakonodajnega postopka in tudi, ko gre za to spremembo, sam ocenil ali bo predlagal to spremembo in seveda ali jo bo sprejel. Tisto, kar se izboljša, je to, kar predlagatelji večkrat, ko pridejo na državni svet, ko razpravlja o tem ali ne, uloži veto ali ne, pravijo, nažalost, nimamo druge možnosti, pa predlagatelj se zaveda te slabosti. Ne. Nažalost, nimamo druge možnosti, mi moramo sprejeti ta zakon, posamezna sprememba ni mogoča, vam pa obljubljamo, da bomo to spremembo v prihodnje naredili. Tokrat mislim, da v zvezi z nepremičninskim zakonom se je prvič zgodilo, da je že v zgodnih fazah, še prednje to prišlo sploh do državnega sveta, v državnem zboru predlagatelj obljubljal, ja, se vemo, da imate nekatere stvari, prav to bomo pa popravljali, bomo videli, kakšna bo praksa, bomo videli tako naprej. To seveda je z vidika pravne varnosti državljanov lahko zelo vprašljivo in zato je bolje popraviti te stvari takrat, ko to predlaga državni svet. In sam še ena misel, ki je, bi rekel, samo kritična, ampak je naslovljena na državni svet. V primeru, da bi se to sprejelo, bi seveda državni svet lahko večji del svoje pozornosti neposredno usmeril na konkretno obravnavo posameznih spornih vprašanj. Manjkrat bi veto izpodbijal zakon v celoti, večkrat bi državni svet se skoncentriral na posamezne sporne določbe, ki jih je nujno treba popraviti. To pomeni tudi, po mojem mnenju, da bi bolj deloval ne na splošen političen način, ampak v skladu z interesi tistih, ki jih zastopa državni svet. In s tem ne bi bilo več tistega prestižnega boja med dvema splošnjima političnima zboroma, ampak bi imeli splošni politični zakonodajno telo, državni zbor in državni svet, ki zastopa posebne interese in opozarja na tiste probleme, ki izhajajo iz teh posebnih interesov. Vsa ta posvetovanja, jaz sem na mnogih od njih bil, na nekaterih tudi nastopal, so izredno pozitivna, ki jih dela državni svet. Ampak se mi zdi, da če bi prišlo do te spremembe, bi bila in ta posvetovanja in mednarodni obiski in vse druge aktivnosti državnega sveta bolj v funkciji teh neposrednega iskanja najboljših konkretnih rešitev v zakonodajnem postopku, ker danes včasih ni neke prave zveze med enim zelo dobrim posvetovanjem pa tem, kar se dogaja v državnem zboru. Tako da se mi zdi, da bi to bilo koristno tudi z vidika pripomb, ki jih včasih slišimo v državnem zboru, da je državni svet drugi splošni politični
zbor, ki na splošen način ugovarja rešitvam, ki jih predlaga zakonodajalec, ker gotovo ni ustavna zamisel. Hvala lepa. Doktor Ribičič, najlepša hvala. Morda kakšno vprašanje v zvezi s tem? Ali bi še kdo od... Izvolite. Če dovolite, bi empirično podkrepil besede dr. Ribičiča. Mi smo imeli ob prejšnji obravnavi zakona o gozdovih podobno situacijo, ko je del zainteresirane javnosti, to se pravi interesna skupina kmetov, ugotovila, da je prejšnji zakon v nekem svojem delu nesprejemljiv, da je škodljiv za družbeno skupino, ki jo predstavlja v državnem svetu. Prišlo je celo do pobude za veto. In celo predlagatelji veta smo po posvetu z ministrom, ki je obljubil, da bo ta zakon v najkrajšem možnem času spremenjen in navedel objektivne razloge, zakaj ni bilo to možno storiti že ob tedaj aktualni obravnavi zakona, smo se celo pobudniki veta umaknili in ta veto ni bil izglasovan. Včeraj je minister Židan na to temo prejel pohvale in seveda našo hvaležnost, da nam je omogočil, da smo delovali konstruktivno. To se pravi, da državni svet res zastopa strokovni del interesov, ne zgolj političnega in da nam ni prioriteta neko politično merjenje moči z velikim bratom državnim zborom, pač pa vpliv na tiste dele zakonodaje, za katere percepiramo, da so problematični oziroma škodljivi. In taka izkušnja z enim izmed ministrov je seveda pozitivna. Pričakovali bi, da bodo tudi drugi ministri ravnali podobno. Vendar tu čutimo nek manko volje oziroma želje in poguma za odkrito sodelovanje. Hvala. Kaj pa sedi veto na celotni zakon ali samo na del zakona ali kako? Veto se večkrat nanaša na celotni zakon ali pa na posamezno določbo in tako bi bilo odprto tudi vnaprej, ker ustava tega ne omejuje, skratka bi imel obe možnosti, ampak takrat, ko bi se nanašalo to na konkretno posamezno, se pravi, kjer bi državni svet sprejemal potrebo o zakonu, ne bi bo zadovoljen s posamezno rešitvijo, takrat bi pa matično delovno telo državnega zbora lahko predlagalo spremembo te določbe v tem postopku glasovanja o vetu in bi na ta način bil po zelo enostavnem postopku, ki ga bi v celoti imel v rokah državni zbor in kar se ne bi mešal niti vnaprej državni svet, niti naknadno ne bi mogel ponovno vložiti veta, bi prišlo do te spremembe in s tem do upoštevanja pač tiste osti, ki je bila v vetu izražena. Se bo vključeno to, da za to poslovnično spremembo v bistvu državni zbor dobiva možnost, da še enkrat razmisli in odloči zgolj o delu zakona. Tako je. Te možnosti do zdaj nima. Ja, in lahko ali spremlja, tako. To je to. Poslovno državnega zbora. In kar je pomembno, če zran dodam, pa ne, je to... postopek ne podaljša oziroma ostane vse na državnem zboru, samo da v določenih momentih, kjer že sami dosti krat ugotovijo, da bi bilo potrebno, da v bistvu tistem momentu se to spremeni. S tem se ne podaljša postopek, s tem se skrajšajo vse nadaljna dela in vse nadaljne, bi rekel, obveznosti, ki jih mora pri določeni spremembi zakona narediti. In to je v bistvu res velik doprinos državnemu zboru pri zakonodajnem postopku. V bistvu tukaj državni svet samo pripomore, da državni zbor lahko lažje stvari, bi rekel, in hitreje, časovno, finančno, vse bolj. To, kar pravi predsednik, to ugotovite, če pogledate na zadevo z vidika kakovostno zakonodajo, ne? In njih v bistvu ne zanima toliko, kaj je prispeval državni svet, kaj je državni zbor, ampak da bo rešitev dobra in pa da bo pravna varnost zagotovljena, ne? Ne pa da bo že takoj, ko se sprejme, se že razmišljali, kaj se spremeni in kaj se more spremeniti in že neko priznanje, da sicer smo to sprejeli, ampak vemo, da ni vse dobro in tako naprej. Bil težko pričakovan, izjemno kakovosten. Pomenil je red na tem področju, ki smo ga mali gospodarski subjekti še posebej pričakovali. Zakon smo v celoti podpirali do točke sosedske pomoči. Sosedska pomoč je ziritirala državljane Republike Slovenije. In namesto, da bi tedaj
državni zbor sprejel informacijo državnega sveta, da je zakon zgolj v tej točki slab in za širšo javnost nesprejemljiv, se je tu raznel pravzaprav prestižni boj med dvema domoma parlamenta. Ne? Rezultiral je potem z dejstvi, kot so znana. In to je en tak primer, kjer bi zakon, ki je bil pa v svoji zasnovi izjemno dober in tisne trenutku potreben in posledice nesprejema so bile velike, temu se izognemo. Ne. Me zanima, zakaj je pravzaprav bilo, so že bile v tej smeri pobude? Da so tisti boji okrog dvodomnosti v začetku. Je škoda zgubljati besede o tem, ampak veste, da je ob osnutku ustave bil predlog za zbor regij, potem je prišel do nekega kompromisa z državnim svetom, potem pa do hudih konfliktov, prestižnih bojev med državnim zborom in državnim svetom in mi danes se zavedamo vsi skupaj po zaslugi stroke, po zaslugi delovanja državnega sveta in tudi po zaslugi tega, da so se umirile strasti v samem državnem zboru, smo danes v situaciji, ko nihče več ne ogroža, ne osporava vprašanja dvodomnosti, umirili so se predlogi za ukinjanje državnega sveta in zdaj je pravi trenutek, da se ta stvar uredi tako, da bo v skupnem interesu obeh domov, predvsem pa v interesu državljanov. Prišli smo do ustavnega sodišča, verjetno pa še treba povedati 2-3 stavke, če je to urejeno prej, kar je možno biti urejeno, potem tudi odpade, ne glede, da državni svet več nima možnosti referenduma. Sicer to tudi ni uporabljeno, zgodovine samo dvakrat uporabljeno, ampak pa tudi referenduma ne bo, ki ga predlagajo volivci, kot je po zdajšnjem ustavi, ker če je to vključeno noter, potem to odpade. In če to plemenitimo tudi z finančnimi sredstvi, ne vemo, koliko referendum stane, pa koliko dejansko je neto stroška državnega sveta, je to lahko 10-kratni faktor. In se pravi, samo če na 10 let enkrat državne sveto prepreči, je že zadovoljil tisto finančno zadevo, pa tudi moramo vedeti, da ni vse v financah, tudi razburkanje politično življenje, pa družbeno zapostavljenost, ko ljudje misli, da ne morejo na nič vplivati, je lahko še tudi hujša kot pa sama finančna konstrukcija. Dr. Štrus, izvolite. Dovolite mi, spoštovani novinari, da vam predstavim samo eno misel in sicer veseli me, da ste slišali konkretne primere zakonodaje, predlogov zakonov, ki niso najbolj kvalitetni, ki imajo celo pomisleke o protiustavnosti in da ste slišali mnenje teorije, pravna teorija, kako se da zadevo na zelo enostaven način rešiti. Po mnenju teorije dvodomnosti, s katero se tudi sam ukvarjam že 15 let, ni ključna pristojnosti pa volitve drugih domov, pa obstoj drugega doma, pomeni v kvaliteti zakonodaje. To je tisto, kar lahko oba domova skupaj doprineseta, da je kvaliteta zakonodaje večja. Ta predlog o ponovnem odločanju, ki ni več ponovno glasovanje, ampak ponovno odločanje, tako kot piše v ustavi, je rešitev, ki doprinese kvaliteti zakonodaji. In ključ tega je, če bi mi takšno ureditev imeli že danes, se na tej tiskovni konferenci ne bi pogovarjali o prestoju ustavnosti tega zakona, ker bi ga lahko državni zbor v postopku ponovnega odločanja že popravil. In bi bil zakon kvaliteten. Hvala lepa. Še nekaj bi zraven dodal. Mislim, da so vsi ti argumenti zreli tehnega premisleka poslancev in da, kar je še pomembno, kar dosti krat, ko se pogovarjamo o teh stvareh, pomeni samo, seveda nekdo bo rekel, da to ta samo ni čisto samo, ampak vendarle, samo spremembo poslovnika državnega zbora. To se pravi, nikakršne spremembe ustave, samo spremembo poslovnika državnega zbora, ki pa seveda zahteva dvotretinsko večino, kar pa seveda tudi je v današnjem časih dvotretinsko večino v državnem zboru težko dobiti. Zato je naš apel in želja vsem parlamentarnim strankam, da v dolgoročnem razmišljanju vidijo v tem predlogu in v tej pobudi tisto kvaliteto, ki bo na dolgi rok prinesla
dobre in prave rezultate za delovanje parlamenta v prihodnje. Hvala. Če ni več kakšnih posebnih, bi s to mislijo tudi zaključili današnjo novinarsko konferenco. Jaz se vam vsem skupaj lepo zahvaljujem in vam želim lep dan. Hvala.